Sem Miha Balažič, poslušate Radio Prlek. Noči, če vidim tvoj obraz, sprašujem se, kje si ti in kje sem jaz. Spomin na tebe meni še živi. Nekje v tej sobi še vidna si. Noči, še vidim tvoj obraz, sprašujem se, kje si ti in kje sem jaz. Spomin na tebe meni še živi. Nekje v tej sobi še vidna si. Julija, tebe sanjam, pisem to, tebi poklanjam spomin na vse tiste dni, ko imel sem te rad. Julija, tebe sanjam, pisem poklanjam spomin na tisto jesen, ko bil sem s teboj. Julija, tebe sanjam, pisem to, tebi poklanjam spomin na vse tiste dni, ko imel sem te rad. Julija je bila to skupine Magnet, Miha Balažič pa z mano v studiu Radio Prlek. Zdravo. Lep pozdrav vsem skupaj, posebej pa poslušalcem v osrednjem delu Prlekije. Nekaj desetletij ste že Magneti skupaj. Ja, skupina Magnet se je ustanovila leta 1973. To je ustanovil naš šef Jože Ružič, še kot študent v Ljubljani. No in takrat so oni nanizali dosti nastopov kot skupina, a brez svojih skladb. Jaz mislim, da so s tem kalili svoje znanje, no za časoma pa seveda so spremljali več ali manj celo smetano jugoslovanske pop glasbe. Omenil se leto 1973, kar pomeni pol stoletja skupine Magnet. To se sliši malo bolj, tako bi rekel, tragično pod narekovajem. Ja, bolj tragično pod narekovajem, čeprav jaz imam zdaj pa zelo rad teh 50-letnice. Ker namreč so najlepši so vedno nastopi Abrahamov. Tako da, ja, da zavrnemo nazaj.
Tukaj moram povedati, da se v tej skupini zvrstilo več pevcev, ki so seveda bili takrat z to skupino, no jaz sem pa prišel leta 1986. Predtem sem nastopal z večjimi skupinami tudi tukaj okrog Ormoža, ne, to so bili tisti začetki, na kar sem bil z skupino Komet iz Ptuja, kjer sem posnel prve skladbe, Če samo boš ostala Ana, pozabi. No in tako so me magneti nekak potegnili z Ptuja v Mursko. Moram pa povedati, vedno mi je bila želja enkrat v življenju stopiti s skupino Magnet na oder. No in ta želja se mi je pač uresničila. Sedaj pa je pred vami zadnji koncert. Ja, naj bi bil to zadnji koncert. Mislim, da bo. Moram pod narekovajem povedati, ne bomo tako kot Novi Fosili 20 let igrali poslovilne koncerte. S tem, da dva člana skupine Magnet še se aktivno ukvarjava z glasbo, to je Vučkič Boris na klaviaturah in seveda jaz vokal. Veliko glasbe se je v teh letih nabralo, potem verjetno za ta poslovilni koncert ne bo enostavno izbrati uspešni oziroma skladb, ki jih boste zaigrali. No ja, tu smo dokaj kar hitro ugotovili po kasetah, ne, izdanih je bilo 5 kaset, tu smo videli, kaj se najbolj seveda prijelo, ali moram pa poudariti, da na tem koncertu nismo sami. Ta koncert je dejansko v okviru teh prireditev, tam Lenart Benedikt, to je Moč glasbe nas združuje. In tu so še gostje, kot je Joe Marašič Maki, Ptujskih 5, Štirje Kovači, potem Ivo Hudnik z 12. nasprotjem. Pravim, kar dobra zveneča imena, tudi Popovič, Đuli, s tem, da je pa res polovica koncerta našega. Ne tak, da mi dejansko te predstavimo tisto eno uro svojega programa zadnjič na odru. Prvo smo že zavrteli, to je bila Julija, ki jo dobro poznamo. Ja, Julija se tudi najbolj zgleda, seveda zraven onih v ženju se bom prijela. Miha, katero boš izbral kot drugo? Pa drugo bi dal za one, ki so ledični. V ženju se bom, ne jaz, oni. Na lojzek je vprašal, če sem zapre vrat. Sploj turco dvigni, jo slonim na zid. Je okno zaprla, ker bil sem opit. Čez čas sem uvidel, tako ne bo šlo. Se pustil pijačo, poklical sem jo. Je okno odprla, prav lušno je bilo. Zdaj dobro vem ona, ležena mi bo. Oženil se bom jaz, prijatelj bom prose povabil, da bo super špas. Oženil se bom jaz, plesala, veselila se, vocila vas. Oženil se bom jaz, prijatelj bom prose povabil, da bo super špas. Oženil se bom jaz, plesala, veselila se, vocila vas. Žena mi bo. Oženil se bom jaz, prijatelj bom prose povabil, da bo super špas. Oženil se bom jaz, plesala, veselila se, vocila vas. Oženil se bom jaz, prijatelj bom prose povabil, da bo super špas. Oženil se bom jaz, plesala, veselila se, vocila vas. Oženil se bom jaz, prijatelj bom prose povabil, da bo super špas. Oženil se bom jaz, plesala, veselila se, vocila vas.
Poženil se bom skupine Magnet. Prebral sem, da niste samo magnet, da ste lahko tudi magnete. Ja, to nam včasih govorijo, ne, skupina Magnet igra, ker so magneti. Res, da smo imeli res polna plesišča, kar dost nastopanja. Mogoče z vrst glasbe, teh 80-ih letih je ta glasba bila dokaj aktualna. Magneti smo še bili, da smo privlačili še seveda več ljudi, tudi sodelovanje z Nedo Okraden. Ona je bila neka naša stalnica skoraj 10 let že pred mano, da smo spremljali širom Jugoslavije takrat po Sloveniji. No, najdaljša pot nam je bila z njo mesec dni turneja v Avstraliji, tak da mislim, da ja. Magnet je tu nekje to. Je bilo nekoč lažje privabljati poslušalstvo kot danes? Pa mislim, nekdaj je bilo dost lažje. Tudi ljudje se meni zdi, da so bili mal drugače. Več je bilo, gremo, ne, tako, včasih si, kje sedo si, gremo na veselico tja, gremo tja, danes se bolj zapirajo ljudje, ne vem, mogoče to bila kriva korona, skratka, ni več takih spontanih nastopov z tolkomi ljudmi, ki je bilo nekdaj, to pa daleč. Danes tudi moče posledica tega, ker ti je večja razprešenost, bistveno več glasbenikov, zasedb, skupin, solistov, veliko več nastopov kot nekoč. Mislim, da je celo manj, neko je tale Kebrov zakon, da so mogli usilci imeti seveda nekaj gostilničare pa to. Dost take velike stvari se je zaprlo. Je pa res, da skratka, kar moramo priznati, vrhunsko glasbo igrajo tudi naši sosedi z Hrvaške, da je dost nastopo tudi hrvaških glasbenikov, ali večinoma se včasih dogaja tudi, da smo skupaj na odru, ne? Nekaj oni, nekaj mi. Tako da takih velikih preditev kot nekdaj pa mislim, da ni zdaj, da se je malo zaprlo to. Čeprav pa ste Magnet vedno peli v slovenščini in še vedno pojete. Vedno v slovenščini in tako bo tudi ostalo. Miha, tretja, ki jo boš izbral, bo? Tretjo bi izbral, ki sva glih bila na to temo, s kom smo sodelovali, pa bi dal Adijo Ljubica, to pa je duet z Nedo Okraden.
Magnet in ne da ukraden, Adijo ljubica je bila slišana. Bili ste spremljevalna skupina, kot si prej omenil, številnim glasbenikom. Kaj vam je dejansko to dalo? Pred mojim prihodom so Magneti spremljali dost po Sloveniji, tudi del Hrvaške, Zlatka Pejakoviča, veliki zvezdnik v tistem času, potem pevca od Proart, Čobija. No, prvi nastop, ko so pa Magneti spremljali nekega pevca, pa je bil v mojem rodnem kraju v Vržeju Ivo Mojzer. Takrat, ko je imel seveda tisti njegov hit komad Vsi ljudje strmijo vame, Ponočni kavboj, in ta pesem je takrat zgleda bila tako močna, da... Pravim, vseh se ne morem niti spomniti. Ja, smo še bili skupaj, nastopali smo še z Jasno Zlokič, no, Nedo se omenila. Potem, do smo nastopali tudi skupaj s tem, da so oni bili z svojimi bendi. Kalember z svojim bendom, potem pokojni Ivčič z svojim bendom. To so pa res bile mega velike prireditve. Lenarška noč, potem Radenska noč, ne? To, kar v tem trenutku zdaj več ni. S katerimi je bilo lažje delati? Slovenskimi glasbeniki, kot so Alfi Nipič, Ivo Mojzer, Edwin Fliser ali s tistimi južno od Drave? Tu je meni težko povedati, ki to so bolje muzičari z njimi delali, jaz sem svoje pel, ne. Ja, mislim, trebalo je naštudirati komade, ne, to, ja. Neda je bila zelo stroga, ona je bila strogo, res prava profesionalka, tu še pauza je mogla biti točno ob sekundi. Verjetno v tem, kot se prej omenijo, pravo doživetje, ko ste bili mesec dni v Avstraliji. Ja, to je bila eno lepo dogodivčina, no, moram reči, to ni bilo, to je bilo prvič, ne pa zadnjič. Da povem, kako je to nastalo. Imeli smo glih vaje v Murski Soboti, ko je Neda klicala in seveda šefa Jožeta in ga vprašala, ne, je rekla, šta Jože, daj pite tamo momce, možda želite ići v Avstraliju? Voje, si smo bili tisto, paf, kak te ne, seveda. No in tak smo mi šli z njo mesec dni dol, smo spremljali po teh jugoklabih, ne, po klubih, s tem, da so pa nas tudi, ki so vedeli, da smo Slovenci, no, moram povedati tak, ne da je pela svoje komade v hrvaščini, mi v slovenščini. In tam je bilo tudi prisotnih do Slovencev, ko so nas angažirali že za naslednjo leto. No in naslednjo leto smo pa šli spet v Avstralijo ali z Vinkotom Šimekom. Tisto je bil potem drugačen program. Tisto pa je bil res pravi program, ali samo za slovenske klube, tako. Naslednja, ki jo boš izbral, bo? Naslednjo pa bi izbral Poljubi me nežno. Pravi jo nikoli v slovo. Poljubi me nežno v slovo. Morda me nazaj več ne bo. A vi sila ti bila, ki mi z njo bilo je lepo. Poljubi me nežno slovo, lepo kot nekoč več ne bo. Ostal spomin bo na dnu srca, da nekoč si le moja bila. Naj zvezde zanajo dva, sijajo z neba, naj sreča s teboj večna bo. Razvidiva se oba kot prijatelj, slovo, lepo kot nekoč več ne bo. Ostal spomin bo na dnu srca, da nekoč si le moja bila. Thank you.
z neba me sreča s teboj večno bo. Razidiva se oba kot prijatelja, obima bilo je lepo. Poljubi me nežno slovo. Poljubi me nežno, skupine Magnet, Miha Balažič z mano v studiju Radija Prlek. Ko sem rekla prej, leto 1973 je pisalo na koledarju, ko ste nastale. Koliko od prve zasedbe vas je še danes v današnji zasedbi? V današnji zasedbi je v bistvu prvi samo šef, Jože. Boris, klaviaturist, in jaz, midva sva prišla istočasno, leta 1986. No, v tej zasedbi zdaj, ko bomo pa imeli tale zaključni koncert, pa je tudi prisoten prvi bobnar Jože Glažar skupine Magnet. On je potem nastopal z to skupino Elite v Radencih, potem po Avstriji, ker je vrhunski harmonikaš, tako da je takrat zapustil Magnete, ali zdaj se pa spet pridružil na koncu teh koncertov. Na Wikipediji sem našel grafični prikaz, kdo so vse člani in kdaj so delovali. Preštel sem, da vas je bilo v skupini Magnet 33. Ja, sedaj ti jaz vseh ne vem, kateri so vse bili, to bolj spremljajo naš šef Jože. Ja, tu so bili gitarist pokojni, ki se je ponesrečil, Sančo, potem je bil Vlado Mičev, potem je bil Marjan Vidic, bobnar skupine Gugu, Oliver Antauer z Ljubljane, zelo dober vokalist, tudi eno kaseto posnel z Magneti. Potem so bili Jože Glažar, velika imena v takratnem času kot glasbenik. Mes je bilo tudi nekaj obdobje, ko skupina ni delovala? Skupina ni delovala, to je bilo obdobje, ko je našemu šefu Jožetu umrl oče. Mislim, da je to bilo leto dve, smo malo stagnirali, mirovali, potem pa smo spet igrali nekaj časa skupaj, ko smo imeli tisto 40-letnico pred 10 leti v Murski Soboti. No in z tisto 40-letnico smo še imeli par koncertov, z Nedo nekaj sami, potem pa spet malo zatišje, ali razpadli nismo pa nikoli. Nismo igrali, razpadli pa nismo. Kateri res je zelo malo skupin, ki deluje 50 let? Ja, v Sloveniji, koga bi ne rekel? Štirje kovači tu nekje, ne? Od narodno zabavne. Drugi se res ne spomnim, da bi nekdo držal niti tako dolgo v enem ansamblu, ne, kot je Jože. Skoraj bi lahko rekli, da ste kot Rolling Stones. Ja, tako, tako, skoraj. Naslednja, ki jo bova dala poslušalcem, bo? Naslednjo pa bi dala Vzemi solzo za spomin. To pa je duet z Simono Weiss. Moj,
mojo dušo, vzemi vse. Vzemi mi srce. To, kar se mi danes čutiva, ljubezen večna je. Vzemi mojo solzo za spomin, na srcu tvoje smi. Vzemi moj nasmeh, naj spremlja te. Zdaj mi so vzelo spomin, skupina Magnet in Simona Weiss. Miha, v teh letih se je nabralo kar nekaj nosilcev zvoka, na začetku kaset, potem CD-jev. Ja, prva je bila, no moram povedati, prve skladbe je napisal za skupino Magnet pokojni Brendi. Skratka, on je mene našel z Kometi v Podlehniku takrat, mi pač ponudil, če želim sodelovati z njim, seveda sem takoj to zgrabil, ne, ker malo kdaj se ti ponudi taka priložnost. No, kot sem že prej omenil, tiste prve posnete skladbe, ko sem jih imel pred Magneti. No, moram tukaj povedati, da najbolj uspešna še pred Magnetimi je bila pa Jutri sin vaš bo postal vojak. Ta je bila, mislim, da poleg Jožica od Smodeta in Agropop, takrat smo dobili v Brnikih platinasto plaketo za prodajo, tako da to je bilo tisti prvi, mogoče to celo bil neka iskra, da je Magnet me poiskal, ne, da so videli, da smo dokaj dobro delali tudi s Kometi takrat že. No, takrat pa je Brendi začel pisati tudi za Magnete. Prva je bila Bodi srečna Julija, potem smo imeli Oženil se bom, ta je bila tudi zlata. Potem pri založbi Mandarina, Brendijovi firmi, smo takrat izdali Prstam poklanjam ti, tudi zlata kaseta. Potem smo nekaj delali sami, vsi Slovenci vejli. Skratka, pet kaset je šlo v tistem času, kaj smo sodelovali. Kaj te bili ste zelo aktivni med leti 1988 in 1994, ko je išla večina albumov? Ja, tu nekje, ja, tako. To je bilo tisto kot ko si prej omenil, kot Rolling Stones, ne? Tal je bilo vsako leto ena plošča. In mi smo se nekako držali tega, ne, da bi naj vsaj vsako leto izdali en nosilec glasbe, kjer bi bilo vsaj 10 sklad. Ja, ne, na zadnje temu res bilo tako od leta 88 do 92 vsako leto. Ja, saj. No, potem leta 2013 pa, kot piše na Wikipediji, oziroma tudi kot pravi umetna inteligenca, pa so potem izšle še uspešnice. Ja, uspešnice pa smo takrat izdali glih na tem koncertu 40 let obstoja Magnet. No in to je bil sklop tisti, ki so se najbolj predvajale. In moram reči, da je tudi tale CD šel kar lepo v prodaju. Miha, katero boš izbral kot naslednjo? Tukaj pa bi izbral miks treh deklet. Še sem stavljen, čakam, da vrne se. V srcu je vroča želja, da videl bi te. Gledam gori, zima zapušča kraj. Sonce z menoj te čaka, da prideš nazaj. Vrni se domov, Helena, vrni se domači kraj. Naj ti misel naj ne pol, naj pripelje te nazaj. Vrni se domov, Helena, vrni se domačo vas. V tej dolini je nekdo, ki ima te raz.
lepša se zdi. Moja Marička, zlato srce, zaklad, ki ga ni. Moja Marička, deklica draga, vse si mi ti. Moja Marička. To je rekle iz naše vasi. Še se zdi, moja Marička, zlato srce, zaklad, ki ga ni. Moja Marička, deklica draga, vse si mi ti. Moja Marička, deklica draga, vse si mi ti. Miha Balažič, poslušate Radio Prlek iz Ormoža. Držali te od nekdaj že, vino teklo v potokih je. Tak še bo, izgovorov za pitje vidno sto. Če je preveč, to dobro ni, ker drugo jutro klavca te boli. Je star Slovan, medico pil, se zjutraj zdrav je gor zbudil. Je star Slovan, medico pil, se zjutraj zdrav je gost budil. Zato pa pimo, pimo ga, saj je vince ne voda. Zato pa pimo, pimo ga, saj je vince ne voda. Dokler boš pil, saj viš, da si živ. Dokler boš pil, viš, da si živ. Dokler boš pil, saj veš, da si živ. Dokler boš pil, veš, da si živ. Na štajerskem Pariznik je doma. Na Krasu toči se teran, ob cvičku poje si novo meščan. Ko praznik vinski bliža se in svet Martin
Srce smeji, zato pa pimo, pimo ga, saj je vince negoda. Zato pa pimo, pimo ga, saj je vince negoda. Zato pa pimo, pimo ga, saj je vince negoda. Dokler boš pil, saj veš, da živ. Dokler boš pil, veš, da si živ. Zato pa pimo, pimo ga. Dokler bom živ, bom vedno pil. Pimo ga, pimo in skupina Magnet, Miha Balažič z mano tudi Radija Prlek. Na tem albumu, ki ima že prav primeren naslov Uspešnice, so zbrane vaše uspešnice, bi lahko izpostavil tiste največje. Kajti, malo sem gledal na spletu in vprašal kopilota oziroma umetno inteligenco, ki pravi, da so vaše največje uspešnice Bodi srečna Julija, Oženil se bom, Vsi so venci vejli, pa prstom poklanjam ti. Ja, pa tu nekje je. To zgleda bolj po gledanju YouTube-a, ne, in takole. Kaj se pa tiče v žive nastope, ne, pa vsekakor prevladuje Julija. Je bilo nekoč lažje narediti uspešnico kot danes? Mislim, nekdaj je bilo verjetno dost lažje. Skratka, nekdaj si vedel, zakaj se gre. Bili so strogo ločeni narodno-zabavna muzika, komercialna, lahka pop muzika, ko smo mi bili, potem so bili rockeri. Tu se vedelo, vsaki svoj stil dela danes. Danes pa zelo, zelo težko izbrati, kaj delati, ne? Kaj narediti, da bo večini publike všeč. Mislim, da v tem trenutku je zdaj tale mladi dečko z Lenarta, Žan, od teh novih, saj zame, najmočnejši. Kaj ti danes je tudi poplava glasbe, vsakdo jo lahko naredi že doma v dnevni sobe. Ja, saj, aparature so take, tu samo rabiš dobro odpet, pa dobrega producenta zraven, pa res na malo aparaturo lahko narediš. Nekde pa smo hodili v velike studije, ne? Ki si lahko nekaj naredil normalnega. Ali vedno je bil tu človeški faktor, producent. Verjetno pa tisto bil dosti večji pa lepši čar, ko ste bili v studiju vsi skupaj pa snemali. Ne samo ure, ampak dneve. Ja, to je bilo boljše, ja. Tako, šli smo v ponedeljek, pa prišli v petek domov, ja. To je bilo lepše. Druženje. Tako. Boste mogoče o tem Magneti napisali tudi kakšno knjigo, ker je teh dogodivčin verjetno kar nekaj? Mi kot Magneti sami knjige, no, ne smem tega reči, da ne bomo pisali, ker to je vse odvisno od našega šefa. A knjiga v Pomurje, prek Murje, pa bo išla. Vsi glasbeniki, ki so kajkoli delali v zgodovini prek Murja, pa piše Farkaš Geza. In ta knjiga, mislim, da bi zdaj v kratkem nekje mogla iziti in tam bodo seveda vsi, strogo vsi podatki, ne, kdaj je Magnet začel, kje je se bil, kaj je delal. Ali s tem še podkrepljeno tudi naš Vladek, beltniški, ne, skratka vse, kaj je bilo tak, tistih časih v Prekmurju. Ja, tega pa v teh letih ni bilo malo, v pol stoletja ali še več. Ne, to je kar debela knjiga mogla biti, ko sveto pismo. Miha, katero izbiraš kot naslednjo? Ja, prej si omenil, ne, da po teh inteligenci, ne, da so vsi Slovenci veli na visokem mestu, pa bi jaz kar predlagal Vsi Slovenci veli. Thank you.
pesem, pesem otožna, da čubijo vedno, je želja pobožna. Vsi Slovenci veli, vsi Slovenci veli, vsi Slovenci veli, samo moj zeleni. Arka je za Miha Balažič, član skupine Magnet, z mano v studiju Radija Prlek. Imate preštete, koliko nastopov ste imeli vseh teh 50-ih letih? Ne. To bi bilo dobro za knjigo. Ja, zdaj. Sam mislim, da bi zvezek bil že trikrat pol. Ne, ne nikdar nismo. Oziroma, spomni se tistih velikih stvari, ne. Teh malih. Ja, če me kdo vpraša, si bil kdaj v Sebebrci, si bil kdaj v Drancih, Čerenšovcih, to se spomniš, datumsko pa jih ne. Ste takrat pregravali večinoma svoje skladbe ali priredbe? No, moram reči, mi smo pregravali svoje, s tem, da smo pa imeli podkrepljeno dokaj dober repertoar, tudi nekaj teh tujih hitov. Nekaj smo imeli 2-3 hite z hrvaške scene, ali večinoma pa smo bili kar na svojih tleh. Dejansko se je s tvojim prihodom tudi pričelo avtorsko ustvarjanje. Kdo je potem skrbel večinoma za glasbo, besedilo? Z mojim prihodom se res začelo z snemanje, z avtorskimi deli. Tukaj moram reči, da jih je kar dost bilo. Začel je Brendi, potem je bil Slavko Kovačič od Čudežni pol, potem je še bil Edwin Fliser, Simona Weiss z Šaracom skupaj nekaj. No, to je tudi dalo te navdih našemu šefu, ker on jih je od vseh Magnetovih napisal največ na koncu. Tako da to so bili večinoma avtorji naših CD-ov oziroma plošč kaset. Tudi besedil? Tudi besedil, ja. Naslednja, ki jo bo spustila, bo katera? Naslednjo pa bi jaz dal, Prekmurci smo veseli. Pa ste? Pa ja, no jaz sem veseli z Prekmurci edini Prlek.
Oče glibne delo, gojno rano do noči. Kombaj ni brnijo, dečica brečijo, zrnje v žaklaj se zlati. Šminkerske junake ali pa manjake, tak še mine nič samo. Leve se kadijo, volči naletijo, volki bog me švit samo. Mi Prekmurci smo veseli, si lejpe pesmi spevlemo. Tak smo si v navado zeli, skavina v kraj ne levlemo. Mi smo dečki dobre kože, porejtko pijemo vodo. Naše dekle so kak rože, mi pa pojdje smo pa pol. Naše dekle so kak rože, mi pa pojdje smo pa pol. Najbolj staro mlado, se v gesenje rado, škorc na grozde, ki sedi. Zvezdice žarijo, preše se vrtijo, sladki moštek se cidi. Da se konča delo, bilo da se gelo, zimi mrzle do noči. Vino deba zgrelo, nas pomlad zadelo, nove dalo na noči. Mi Prekmurci smo veseli, si lejpe pesmi spevlemo. Tak smo si v navado zeli, kavina v kraj ne vlevlemo. Mi smo dečki dobre kože, porejtko pijemo vodo. Naše dekle so kak rože, mi pa pojdje smo pa pol. Naše dekle so kak rože, mi pa pojdje smo pa pol. Mi smo dečki dobre kože, porejtko pijemo vodo. Naše dekle so kak rože, mi pa pojdje smo pa pol. Naše dekle so kak rože, mi pa pojdje smo pa pol. Prekmurci smo veseli in skupina Magnet, prej sem rekla 50 let, koncert ob tem jubileju. To se bo zgodilo kdaj? To pa se bo zgodilo 3. decembra ob 17. uri v športni dvorani Benedikt. Seveda vse vabimo na ta koncert. Tudi tiste, ki imajo radi ali so pristaši glasbeniku, kot sem jih že prej odštel, tu moji domačini, seveda z tega dela skupina Štrk, potem so tu Ptujskih pet, govorim za narodno, zabavne Štirje Kovači, no, Julie tak verjetno poznajo vsi, to je Popovič, to je, no, z Amerike je celo prišel Joe Marašič Makit. Verjetno še vedno veste narediti zabavo, tudi po tolikih letih pa po mestnih odmorih. Ja, to pravijo, ne, kri nije voda, ne, vedno ti nekaj ostane, pa skratka, ko stopiš na oder, ti je kot neka štanca, že avtomatsko vse leti naprej. No, moram povedati, nikoli in nikdar ne more noben reči glasbenik, saj jasni, da ni malce treme, ko greš gor, ker to more biti, ker če ni, to ni to, ne. Potem zagotovo zavoziš. Ja, tako, potem malo zavoziš, tako. Naslednja, ki bo spustila, 10. po vrsti bo? Naslednjo pa lahko spustiva skladbo, s katero meni zdaj trenutno najlepše gre. To je, ko nastopam na Abrahamih, na rojstnih dnevih, to je Danes je tvoj rojstni dan. Si zdaj ti imam, si zapom.
sliši do neba. Poj mi, da ne spisem na ino, ne vsi jo slišijo. Poj mi, da ne si nas izvedu, da zdaj proslavljamo. Poj mi, da ne spisem na ino, ne vsi jo slišijo. Skupina Magnet, Miha Balažič z mano. Se magneti radi postavite pred kamero? Je pa v bistvu to, da mi je, to, da mi je tako, ko zjutraj moraš imeti zajtrk. Ne? Ja, ker vsaka reklama je, pravijo, vsaka reklama, pomagar slabša, je boljša kot pa nobena. Tako da, seveda, kamera da neki tisti, ko ljudje vizualno vidijo, op, še delajo, še migajo. Tako da, ja, vse to je v glasbi. Zdaj v teh trenutkih je zelo, zelo pomembno. Ne? Ne nazaj, tudi nekoče že bilo, ko ste snemali video spote, pa da ste bili vidni. Ja, vidni. Pa še te kakaj lepa dekleta zraven, da še je bolj vidno za druge. Sveda govorim za moške. Ja, kamera svoje, televizija svoje naredi, ne? To je dejstvo. Kako, Miha, gledaš na današnjo glasbeno distribucijo, pa to glasbo na spletu, nekoč kasete, vinilne plohče, CD-je, ki sedaj so že dobesedno izomrle, vse na streaming platformah. Boste k temu tudi šli magnet, pa vse skupaj prenesli v digitalni obliki na splet? Pa mislim, da mi imamo zdaj že vse na digitalni obliki na spletu. To je naš več ali manj zdaj moj menažer za nastope, pa tudi glavni producent, organizator te prireditve Moč glasbena združuje, Denis Poštrak. No, jaz moram reči, ker sem posnel pa tudi nekaj novi skladb sam, da bom naredil tudi vinilko. Začele so se delati vinilke. CD je tak, vedno me nekdo vpraša, imaš kaki CD, pravi, ne, oprosti, ne CD, mi lahko to na ključek daš, ne. Saj, večinoma avto več nima CD, vsi imajo ključek, ne, tako da, ja, kasete, CD grejo za to, ne, dejstvo. Sedaj na zadnje, če pogledaš na našo polico, tukaj za mano, vidiš, da je danes nosilec zvoka že tudi frizbe, ne samo USB ključek, da dobiš album na trzalici za kitaro in podobno. Tako, pravi. Vse leti v nebo. Vse je same novitete. Vidim pa, da arhiv pa je dober. Lepo pa imeti arhiv, ne? To je. Radio je 3 leta starejši, kot ste magnet. No, te pa bomo mogli priti sem nekaj zaigrati za 60-letnico. Te boste vi malo manj, 57. Tako, 57, vredo. Pred zadnja, ki jo bova spustila, bo Sanjaj Anja. Ja, Sanjaj Anja, to mi je tudi napisal Brendi. Ena taka lepa skladbica, katere pa nismo dosti izvajali, ali vedno bolj povprašujejo, ko imam nastope po tej skladbi, tako da sem jo zdaj tudi uvrstil v svoje nastope in moram reči, je kar fajn se prijela.
nebu tisoč izvisnocu za naju dva. Pod njimi zadnjič vopijemo tesno skupaj sva. Ne bom poljubil te več slovo, ne bom ti rekel, da bolje bo. Le sredi noči odšel za vedno bo. Ne bom poljubil te več slovo, ne bom ti rekel, da bolje bo. Le sredi noči odšel za vedno bo. Sanjaj, Anja, naj bo ti lepo. Na licu nasmeh, naj reče mi z Bogom pospremil te. Z mano, član skupine Magnet. Prej si omenil, da tudi nastopaš predvsem kot solist. Ja, zelo, zelo dost nastopov imam zdaj sam. Moram pa povedati, imam pa zelo dost nastopov z glasbenikom, katerega več ali manj v tej okolici zelo dobro poznajo. To je Novak Sebastian, drugače ga kličejo Sebo, eden vrhunskih glasbenikov, pevcev. Dož časa nastopal z skupino Smeš, Duo Platin spremljal po tujini in tako naprej, res vrhunski glasbenik. Tako da z njim imam dost nastopal, potem imam eno skupinico Vulkan. Večinoma pa se dogaja, da me kar pokličejo kot skritega gosta, ne? To je najlepše. Dosegljiv si na spletu? Tako, dosegljiv na spletu, na telefonu, tako da zdaj še Denis pripravlja neko posebe kontakt številko za te nastope. Tako da pravijo, ona naša skladba, ki pravi, ona miga, jaz pa si povem, Miha miga, to še pravi, še ni konec nastopov, ne. Ne, nazadnje tudi občasno izdaš še kakšno novo skladbo. Ja, zdaj pa malo od Magneto, nedolgo nazaj sem nekaj v prejšnjem letu, nekaj v tem letu sem pa posnel z gitaristom skupine Chateau, Zvonetom Hranjecom, 5 skladb, to je že pripravljeno, za še 5 bi rad naredil, takrat pa bom izdal eno vinilko. Torej malo nostalgije. Tako. Nostalgije, tako. Ne boš še glasbeni upokojenec? Ne čutim. Če boš enkrat ponovivam, 3. december, Benedikt. Ja, 3. december, Benedikt ob 17. uri, res vsi vabljeni na vizualno in glasbeno nepozaben koncert. Tam boste verjetno končali, tako kot bova končala midva, na svidenje in srečno pot. Ja, to je skladba, ko smo jo vedno pripevali v katerih koli krajih. Ali je to bil v München, ali je to bil v Dunaj, ko smo igrali, ali je to bila Sydney v Avstraliji, ko smo šli domov, tako bomo tudi 3. 12. odpeli na svidenje in srečno pot. Tako se bo sklenilo 50 let skupine Magnet. Miha Balažič, hvala, da si se oglasil v našem studiu ter uspešno in čim bolj delal naprej. Hvala vam in uspešno tudi Radio Prle. Čuj
na srci stiska, daleč odhaja stran. Božja te materina, nežna pretopla dlan. Sadi te rače enkrat, objel zadnji krat slovo. Sadi rače spomin ti zraven da. Ko ne boš več z nami, če ti bo kdaj hudo, spomni se nas in vrni se spet doma. Miha Balažič, poslušate Radio Prlek.